Dve ljubiteljici živali sta na 300 kosmatih pripeljali mucat Sofija, ki nad obiskom veterinarja očitno ni preveč navdušen. Do zdaj sem imela tri, pa je eden stric od njega je umrl. Je bil tudi 18 let star, zdaj pa še mama umrla. Zdaj sem imela tle, ampak pa je pa doma umrl. Doma mi je čez en teden boj umrla. Drugače, čisto v redu sem. Kuram hod pod njiv, da je miške lovi sina Mara in miške jaz. Ma drugega dosti. Pa ne se zakusil je. Pa ne se pokazat, pa mjavka. Samo nič, pa jaz stran bržu. O, tega imam tukaj presno. Zato tako bo. Da te bo pa prasno. Ne bo. Sofi. A, ne, če zajedeš. Sofi, ah ne greš men? A? Kako si se me prijel, bo pomagaj. Mama, preveč tiskaš. Se tu prime. Dala, če ga jaz nasilo vlekla, tebi je vse v prasku. Ja, jaz sem imela eno tako, ko je tam na slik. Pa mi je, ja. En let je bila stara, pa je iz balkona dol padla. Sofi, pet mami, pet. Mi smo mame, pa to. A ne, je živi. Au, ne, vlečka. Aha, te že začne. Veš, koliko sem prijel? Muc Sofi je na svojih pohodih pobral tudi nekaj neprijetnih gostov. Zanje je potrebno dosledno in temeljito poskrbeti. Počakati, občak, počakati. Se, pridem. 6,2. Ena kila se je zredil. Kuram hod pod njev, miške loviti noter v svojna, tam baraka, ne? In zdaj se pa nekaj naberem v gor, pa pa tu praska, pa moram pa še jest. Moje taka zdravnica dala mi ene antibiotike, pa nekaj za umivati. Aj zdaj, gospe, kaj nas muči? Evo, da smo pripeljala, sem pa sina od nje pripeljala do, ne? Nič te ne bojo. Pa še, ja. Imate pa bolhe. Ha? Bolhe imate. A tu bolhe so? Tule so drekci od bolh. Če boste tle dala kapeljco vode, se bo krval flek razlezu. Tudi tule, kar so hrastice, so od tega, kar se on spraska. A dajete kaj pod bolhan gor? Ja, vse tiste, kupim tiste ampule. Kje jih kupite? V lekarne. Tist ni v redu. Tiste za nič, ne? Ja, mislim, ni čist za nič, ampak je biološka zadeva. Ja, kako imate, vi kitanska? Nekaj treba pač kemijskega gor, da tist, kar je... Tu sve dolj spraska. Kar je natur... Ne, se bo dala ampulco gor. Pa tam, kje pa spi? Not. Not, a pa zunaj. Pa van hod. Tam, kje spi, tam dejte fajn razkužati, fajn oprati, zato ker tam se bolhe zalega. Bolha pride, se pofutra, se pokaka, pa gre. Vedno je boljše razmnoževanje nekje v okolici, a ne, zaradi tega je problem, sploh se bolj prišel. Ja, pa nisem še nebene bolhe najdela na njemu. Pa, kot je težko videla. Boste mogla spet skozi takole delati, ker upite svojemu otroku. No, pa so najdela pred, sem že tudi dva obajna. No, če eno najdete, pomeni, da jih imate še saj 200 osnovajno. Od enega fanta pa od ene punce je tam do 100 novih bolh na dan. To hiter se reprodukcija dogaja. To ni problem. Sam morava zdaj pojel, a imate še kakšno žvalko pojel? Še dva, pa sosta ima vnukinja. Kaj pa nima, ampak skup živite? Jaz sem od spoda, ne pa na vrhu. Ja, nima... Se pa večkrat skupaj se igra. Vprašite, kaj da nima, pa bo povedala. Če ne boste en drug mu prenašali. Meni se bi deli hočili, meni nekaj rekla. Boljši drekac je krval zato, ker bolha kri se sala, ne? So potem to krvave zadeve. Pa vidite, da se krval flekac naredi. To vam je najbolj dokaz, da so gor boljši drekci, ker pomeni, da so bile bolhe, ki so ga prišle popikati. Bolho boste pa težko najdla, zato, ker bi mogla res skozi prečke delati pa gledati, ker zdaj bolha pride, se na futra zgine pa gre. Če ima njegova mama... Sem daš te rokce veliko delo prasno. Ne, pa preguščo ti lep. V redu, ne. Tele imate malo špeha, ne. Ja, rad pa je. Jaz isto. Ta, s kolegica. Bog ne dede prazna iz avta pride gor. Že čaka na podkoga se sedi. Me se isto tole pita. Rada je. Dajte, tlele se zdaj lepo vidi, kaj krva fleksi. Se tu ima dala standa, gre na bolj sami. Lepo poslikava, ne? Tole se zelo lepo vidi. Vedno je to najboljši preizkušče. Da boste sigurno takole, ki imate tele črne drekce, da ste gor čez kapljico vode, pa boste videli, lejte takole. Bolha mora priti gor, bolha ga mora pičeti, požreti vase to substanco, ki jo bo on zdaj z ampulo dobil, zato da bo umrla.
In potem boste počas, počas zmanjševala to število vaših bolha, ne? Zdaj bomo njemu ampulo že kar gor dal. Ja, ja. Vi edin dejte res tist, kar ima on kakšne brisačke, dekce ali karkoli tam, kjer spi. Ustroj za brisati lahko tudi kakšno žlico varikine zraven date, ne bo nič narobe. Fajn tam presesat, kjer se on nahaja, zato ker tam je pol tista glavni vzrok, ki imate. Drugač pa čute hotla prečekirati. Sonja, oprost, ker sem te zbudila, jaz sem dela pri dohtarci z Cofitom. In dela, Cofi ima tudi bolhe, pa se niso tukaj vile, doma nisem videla. In zdaj so to prenesljiv od tvojih psov na mojega mačka, od mačka na tvoje pse. Ja, dober dan. Cofi ima bolhe zdaj le gor, vidva bo še drekce. Sem pokazala, da te pol doma lahko tudi pri kuških tako testirale, a ne? Ok, dober je. Pa bom pa jaz oddala dve ampule za kuška, Cofiju bomo pa zdaj le že gor dali, sem pol čez en mesec ponavljati. Takole visok gor, zato da se ne more obrniti pa polizati. Ja, tukaj imate sem... zraven pokrite tudi garje pa gliste. Tako da nobenih stvari mu ne smete, da ne rabite več, da je... Zdaj pa kopat, s kom ga ne umivam, s kakšnem šamponom. Zakaj bi ga pa rada skopala? Nič ni treba, ne. Sedite, se je drugače... To, ko si pač roke umijel, da tle ga zdaj gor ne kušvate eno uro, da mu nočo vse dol pojeta. Vse ga ne gor. Tu stran vrgla. Da mu nočo vse dol pojeta. Drugače pa isto doma naredite. En bel papir, eno belo rjuhico. Ja, boš tukaj šlatala po sebe. Je, imam že. Pa ste slišali tako, eno belo podlago. Kuška gor postavite takole, ga potreste, ki so zdaj njega. Če popadajo take drobne črne pike gor, kapeljco vode, pa boste videli, vedno se razleze krval flek, zato ker je drekec pač krval krvoha krisasa. Vse ono, gospa, no, gospa doktor je tudi tako rekla, kje je imela. Ne? Kjer ga smo imeli? Tegalo? Seveda tegalo. Dajte pa res ampule pol enkrat na mesec, zato ker zdaj so že tako mile zime, tako je topo vreme, da to vse preživi. A vsak mesec? Ena ampula gre na mesec. Gre na mesec. Ja, zdaj vam bom še za kužete dale. Ja, ampak sta dva kuška. Ja, si rekla, enega do 3 kil, pa unama okrog 40 kil.